kupim ga, če boš moja. Srce se ne kupi, srce se poklanja. Kaj čutiš? Tvoja je. Bi je neka gizdava, zapeljiva. Bi je za tebe. To vsak še praviš. Ti si prva. Če bi šteli od zaja. Ti si bistra deklina. Odiva se vrtit. Če me mati vidijo. Odi, odi. Druge ženske opravijo. Vrtej se mi! Vrtej! Zgravo sem te, moja si. Drugo, lepše. Gne s meni, vitro drugoj. Samo tebi, obljubim ti. To stvar špilaki pa sama opravi. Je naročil, naj prideta s kumo. Kaj naj ji povem? Če da dva urala zemlje za on, se zaradi mene liko vzemeta. Je povedal dva urala, pa smo zgučeni. Dokaj sem jaz živ, niti ogona ne dam. Brez zemlje ješče pes ne povoha.
Blagoslovljen bodi Jezus Kristus. Na vse veke, amen. Hvala za pozvanje, bova na kratko. Se žiš pogučimo, potem ćemo vse uredi. Oča pa Franc ne ostanete. Kao bo hudoga, Fujsa? Že vidim, da ne prihajata z najboljšimi nameni. Nimava vzroka, da bi prepevala veselo alelujo. Je nej velika noč. Moja hči je. Dobro vidite, kak je z njo. Si ti imel kaj z njo? Ja bo že sama znala, s kom je bila in s kom je vse kaj imela. Prve ščica je ne je bila. Kristuš, kak žrebec me je naganjal po kukurcaj. In ne samo po edni, Sašo me še vleči. Je ne bila prve ščica. Si prišel živinsko lesenjo, si telice vdaval. Na kako znala je moja hči ženska in ne krava. Ves se poverita, ti in tvoja kisa. Prokleti vrak, star. Daj mi nož, da mora sparam blepiti v plesnivim razbojniku. Ne brem to stolah. Jezus! Ti pred vama je. Če si ga šteri, vi pa ve potegnuti. Zemi nož, deda staroga zakolji. Njoj pa prereži blek. A, da bi mu parao ščer, kanžor je varni. Bojan te prokleti dat. Kiso pa tudi. No, kak se zdaj odločite? Zemeš ti, tepeš lekoš našo manko ili nej? Nej, pa nej, pa še stokrat nej, Fujs. Že zato nej, ker si prišel nad mene in nad moj don z batom. Nej, neščen, da bi se mi dva bila v rodi, da veš. Še pa klan toš tak nori, da se sam inače odloči. Da počakajta, naj si poveže svoje cape, pa si ga pelajta v Božjem imeni za vse veke. Zadnji krat te pitam, jo zemi za ženo, da ne jde še vekše sramote, ali ne? Čeli ste našega očo? V cape naj si zavežem svoje stvari in del z njo. Ja, kak jo bom pa krušil? Njo pa še dejte. Če prav razumem, ne. Nej. Svinjarščančavi. Drugič pa se vleži na brno ali na desko, pa jo hrdaj po miloj volji ženske pa pisti primjeri. Ti pa, če že ne mreš sama spati, si reši prinesi sprosa, deda, kak da legneš takšno v piskovino na slamo. Vse druga bo spregučala sodnija. Če je že bilo v greju spočeto, brez zemlje dete ne de moglo živeti. Načno li mo špilakov grid? Za zemljo se kar pod nosom obriši. Veseli boš, če ti jo bomo izplačali stelicov. Fačuka bomo imeli. Naš bo, da veste. Vsi smo naši, ne? Čredi, že ne bom živo. Poglednite, koliko nas je. Zadnji čas, kad zaživemo, kak drigi ljudje. Kak pa živijo ti drigi? Sani najbolj še znate. Ne vsi skipaj, kak mi. Vsak še naj bi šel na svoje. Pa povedati morate, koliko zemlje bi dali vsakšemu. In koliko zemlje bi moral jaz sa kteremu izplačati. No,
Pa še vi povejte sami. Bi živeli rajši vsak še za sebe ali skipaj, kak do zdaj? Ve se nas stejne viži na glavo poderejo. Kamo pa te? Dori nešče dale živeti pod to strejo. Nek se prebere vasi ali drugot. Samo brez zemlje. Še pes je rajši na domačem. Zemlja pa nam pripada. Po zakoni. Sebov je, tak ne boste nesli. Dokaj sem živ, zemlje ne dam nikome. Kdor pa čaka mojo smrt, naj ve, če boste raztrgali fujsovino, boste vsi po vrsti siromaki. Še mankico moramo najti. Mankico. Nega je. Odimo. Hačuk. Hačuk. Mankica. Dedek te zovejo. Fačuka zovejo. Fačuka, da daj čuhala po hrti. Mi še obirala. Mi že ne zovejo. Mene nikde ne bi najšli. Čuješ, nej, Fačuka zovejo, to si pa ti. Fačuka. Ne zovejo me ne, jaz sem ne Fačuk. Fačuk si Fačuk, zato ka nemaš očo. Fačuk, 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 Fačuk. No, vidiš se, kaj bi pozvali. Ja, zdaj so pa me ne pozvali. Zdaj pa idem. Mi doka dali, sik da mi kaj dajo. Kaj pa ti to dajo? Žika, tudi peneze. Mo vidi. Fačuka. Špilejmo še dale. Fidi lebre, vrezne stari. Marko. Takrat pa ni mogu dati ogona zemlje, da bi se lejko omožilo. Znaš, kakši so oče. Znam, znam. Samo čakati, da mrejo, ne bomo mogli več. Ali bom sam gospodar, ali pa odidem. Ti pa kakor veš in znaš. Jaz sem najšla svojega človeka. Nekaj sem slišal, nekaj. Samo, kak bosta pa živela? Pri nas? Mi dve ti. On pa tam, v mlini. Neko maloga zemljenja mi pripada, po sestri. Vidiš, morala bi imeti ka penes, da si lejko postavi ta ižo. Kdo mi jih bo pa dal? Sem že prašal fiškališa. Dalo bi se tak napraviti, da bi nekaj zemlje odprodal, pa bi ti lejko izplačal. Kako to misliš? To je moja briga. Ti samo tiho vodi in nikom mi ne povej. Ker oča ne smejo zvedeti nikaj o tem. Ka ne vidiš, da imam jaz že vse v rokaj. Če ti misliš? Mislim, mislim. In bom tidi tak napravo. Boš videla. No, zmigajte se. Kaj bomo do noči spravljali? Veš, kakšni so. No, sva se zmenila, kar Ivan reče, to drži, pa pred malo ne guši, da ne bi oči kaj na nos nesla. Dajmo! Kje že pohodiš?
Facuk šmrkljavi. Nikdar nikaj ne čuješ. Čujem, že čujem, da me prav pozovete. Ti boš prepirljiva ženska. Furt na furt bi se na koga obregivala. Če se pa takši. Kak lepo mi dene. Še, dite se zlato, tak, se pa po levoj rami, tak. Kaj pa delaš ti, Facuk? Vesel ne kon. Miri bojte, no. Joj, kak idejo grinte od vas. To je stara koža, ne pa grinte. Pa kak ste kosmati? Kaj je ezav? Kaj pa ti znaš, kakši je bil ezav? Pravijo, kosmati kak ezav. Že mogel biti kosmati. Že znova začenjaš. Tebi človek resen ne pride do konca. Zdaj je konec, zedek. Samo vi stopite. Facuk, ti... Ženske po zamenu odnesejo dom. Mrklaj. Sem ga že oprala. Grešno sta vse poškropila. Starimi ljudmi je nevola. Pokaži. Ka? Ta so ti dali. Sem že spravila. Lažeš. Jaz pa nekaj znam. Jaz tudi. Ti pa ne veš. Stara mačka mlade maha. Pa kaj te če znaš? Kaj se zna? Jaz pa ti ne veš. Če ne virješ, pa mater pitaj. Zakaj? Zato, ka boš očo dobila, pa ne pravoga, ka pravoga ti nemaš. Ne, jaz ne nisem nikšega očo in tudi nikšega nemam, ka boš znala. Pa ga boš dobila, mlinara, boš videla. Ne bom. Mamkica! Vogledi pridejo. Ne bi rada, ka bi bilo ka naopak. Ka na bi bilo naopak? Da mi ga ne odvrnete. S čem stopiti v zakon? Pa mi to tak poveš, kak da bi zele sekali. Zakaj si mi ne prle pitala, s kom se bo ženila? In če se sploh leko. Red pri Fusovih poznaš? Mlinar je. Sestro mata malo grinta. On pa si bi rad postavil ižo. Te čas bi jaz ostala pri Fujsovi. Tak lepo si natkala to platno. Meni za hrtom. Mlinarje, praviš. Mlinarji nikaj nemajo. Ne čakam na grofa, a? S Facukom. Mlinar je dober človek. Tudi postaven, močen. Zdaj se vzemeva, pa če ste vi za to ali ne. Rajši bi pa videla, kam mi ne branite. Se bomo vsaj lepo v miru poslovili. Kak si posteleš, tak boš spala. Samo ne v našo iži. Trmasti ste. Samo jaz se bom vseeno poročila. Z mlinarom. Dokaj nima svoje iže, bom živela ti. Ti pa ideš zdaj spat, Nankica. Kaj pa vi? Noteš li? Za mene je še prerano. Pa tudi z dedekom se moramo nekaj pogučati. Kaj pa je? Dobro večer. Že spolagali živini? Dober večer. Dober večer.
Gnes je bilo usparno, nej? Ja, kade dobroga, kuma? Pri vašo iži vas je žensk za celo pejžanje. Mene vem, štero je bi se na poltu. Znate, znate. Hvalen bodi, Jezus Kristus. Hvalen bodi, Jezus Kristus. Ja sednite si, ka nam spanjane odnesete, ne? Samo ka mi oča vsega ne pokvarijo. Brez skrbi. Bom že jaz pomagal. Ti meni in jaz tebi. Kaj pa vidva? A, vidim, vidim. Krista prinesla. Matjaš, kaj na mizo ga deli, kaj bi ga skrival? Do nas je prišel eden glas, ka pri toj iži, majo jedno mladenko, ki... Kakšo mladenko? In če ti bi imeli? Na ne pravi dveri sta pokljunkala. Tak, tak. Mladenka ali ne? Pri iži imamo žensko po imenu Manka. Če sta prišla prosit za njeno roko, se morata z njo pogučati. Že telko stara, ka se lejko sama odloči. No manjka, poglednihi so ti in Hozjano Matjaš prosi za tvojo roko. Ka ti praviš? Matjaš, vesva si pa zgučala. Če si si nej premislo in če si ne boš, se lejko vzemeva, kda te vola. Vidim, vse je dogučeno. Samo da brez mojega blagoslova in brez naše zemlje, te ne damo ti že nikoli. Mladenko, kak praviš, si leko odpelaš, kda in kama te vola. Ka bosta pa s fačukom? Naj vas ne skrbi za njo, če vam je na poti. Za zdaj vas ne prosi zemlje, a sledi boste morali tudi njoj dati, kar ji pripada, kak vsem drugim. Zadosta sem stara, ka se leko ženim tudi brez vašega blagoslova. Tak, tak. Sem pa štela, ka tudi vi znate za mojo ženitev in ka povejte svoj da. Pa kakšo lepo besedo ljuden, ki pridejo k iži. Zakaj pa ti je zdaj znenada potrebna moja reč, če si me do zdaj nikaj ne spitavala? Če si se že začno namožiti brez moje volje, se omoži do kraja. Ivan, vama je lejko za popa prizdavanji. Samo ne misli, da vama bo on dal kaj zemlje, ki ješče sam nikaj nema. To sem znala, ka mi nikaj ne date. Matjaš je mlinar, bo že spravo telko v kip, kamo za silo živeli. Samo od Miričnoga, od Suji, ne zabeljeni Žganjkov. Od Žganjkov? Od Miričnoga? Od Krija? Prosili nema, ne pri vas, ne pri rodbini. No pa smo se zgučali do kraja. Pa z Bogom, z Bogom.
Pa boš le dobila očo. Hudega, vsak še den te bo premlatil. Jaz nemam očo. Nej si ga mejla, zdaj ga pa boš. Kama pa misliš, kaj šla tvoja mati? Pa ga boš dobila, pa ga boš dobila, očo. Pa ne pravoga, pa pravoga ti ne imaš. Jaz ne nicem nikšega očo in nikšega tudi nemam in ga ne bom imela, ka znaš. Pa ga boš dobila, mlinara, očo, samo ne pravoga. Kaj pa vi dve? Bomir? Pravi, da bom dobila očo. Hudega. Dobila boš očima in ne očo. Samo da bo... Očim še hujši. Neščen ga. Nikoga neščen. No, si prišla po balo. Nismo ti je znali kama poslati. Kak je zdaj s tebo? Si oženjen ali ne? Kak kaže, za vas sem nej. Druge sem povabila, pa je nej bilo nikoga. Razmo sam te, kaj si mi povedala, da si punoletna in daleko delaš, kaj ščeš. Oče sem ti in pravico vam znati, ali moje dete oženjen ali nej. Faču, kaj že imaš? No, lepo ste napravili. Če za vas plaču, moje, dete, moje. Tudi vas nimam rada. No, najoči, mamkica. Boš videla, vse bo še dobro. Odišli bova od Iže, k njemi, k oči, k tvojemi oči. Jaz nimam oča, sem izdem in bremeli, koga nimam. Bom že kama šla, sama. Neščenka bi samo ti bila brez očo. Zdaj ga imaš. Boš videla, dober je. Rad te bo imel. Mlinar je. Mlinari so dobri ljudje. Nešče mlina je za očo. Sploh je nešče mlikšnjega očo. Vas pa tudi nej. Mamkica. Pa teda ga tudi nej. To zove Filipovo mamkico. Jaz sem Fačuk. Tešnik. Gospod doktor, Fujs iz Polane prosi, če bi ga sprejeli. Z njim je še nekši kmečki človek. Oba bi radi vagučala z vami. Ja, Fujs naj vstopi. Tisti drugi pa naj počaka pri vas. V sobi. Ja. Dobar den. Jo, na, potkivano. Ja, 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 sedite si, Fujs, bači, broj. Kade dobrega? Tak je, tak je. Stari Fujs. Ješče živ? Oča, še živijo. Smrti nešče povrati. Zato sem tudi prišel k vam. Najšel sem tri kmete, kak ste mi nasvetovali. Pripravljeni so vzeti zemljo in jo plačati do tri četrtine. Razmi se... Na pismo pri vas. In tabulirali bomo po očini smrti. Ja, Fujs, bači. Stvar je ne tak preprosta. To po zakoni ne dovoljeno. Znam. Kaj s čemo? Oča nečejo niti čiti, da bi nam predali. Nekakšna rodovna skupnost jim rodi po glavi. Pravijo, kak je bilo nekoč. Ja, tak je. Zdaj so drugi, moderni časi. Tudi Fujsi morajo narazno, se pravi, sparcelirali bomo Fujsovino, ne? Brata in sestro bom izplačal in nekaj zemlje jim bom dal. Razmi se po očini smrti. Ja, dobro, dobro, Fujs, bači. Patagi, pridite, Strankov. Kak se zove? Prša.
brža, bači. Fuj, spravi da sta se že dogučala za dva orala zemlje in tudi za ceno sta se že pogodila. Prepisali mo, kdamer je stari fujs. Zemljo pa te orali že zdaj. Je prav. Gospod doktor, prav. Penize sem pa tudi že prinesel. Stopite z mojim pisarom v drugo sobo. Tam se opravite, plačate pa ti. Pri meni. Z Bogom! Z Bogom! Lejko stopi vam krono. Ka bo ta? Lendalsko pa ne bo izboljšega lagva. Ta jela tudi? Ne, samo pila. Oče, ne da preklinjeli, da dozvedeli, kaj si napravo. To je moja stvar. Ti se brigaj za svoje. Dobu se zemljo orijo, sejajo. Časek si mislim, ka imajo od zemlje največ tisti, šter je ne obdelavljajo. Kak fiškal. Ne je vse v zemlji. Nekak mora živeti. Viva se bo rano začnula. Dnevi so krajši. Tudi meni bole pašejo noči. Noč ima svojo moč. Pokaži mi dlan. Kelner, s černo kupico. Vidim prepir. Prazno ižo, palico. Dosta vode. Pa zemljo. Zemljo vidiš? Zemlji nišče ne pobegne. Jaz bi pobegnil s tebo. Lejko se pogočiva. Človek se žensko ne pogočavlja. Ne otrvej zgrabiti, stisnuti k sebi. To ne ide tak friško. Zdaj pa meni. Bom bogat. Bogat boš kratek čas. In živo boš do smrti. Tak znam, tudi ješ logati. Od kje si? Od ti, pa od tam. Ti si tam, kje so penezi? Penezi, mužika, pa kavaleri. Ti si srečna, vse imaš. Nikaj od toga bi rada zadržala za sebe. Ti di jaz. Itva, džok. Ti sem. Pridi. Bog zna, kje bom že jutra. Vane, lejko. Nemate ne iže, ne zemlje, samo deco. Zrelo je žito, je zrelo cvetje, zrela pšenica, med klasjem pa modriš. Moja je liba šla v tuj zdaj kraj. Dajte še njim vina, plačam. Kje so deca? Že zvoni. Mankica? Friško stopimo. Mankica? Kje pa je moja mankica?
Mankica si, ne? Mankina mankica ti pravijo. Joj, kak si že velika, pa lejpa. A vi ste pa mlinar? Ja, marelice sem ti prinesel, jih imaš rada. Lejpe so. Probaj. Zakaj te z materjev nega nikaj k meni? Vsakši den te čakam, gledam po poti, če moja mankica prihaja. Je se nej vaša. Nej si, nej si. Samo k meni boš vsedno prišla, nej? Boš videla, kak lepo je. Kak če bi stala na ladji in se pelala na kraj sveta? Nad miro letijo ribiči. Znaš, to so takšne ptice, ka se ranijo samo z ribami. Tudi čaplje priletijo, pa divje rece, pa goske. Sploj pa nam celi den grilijo golobi, pa grlice, pa slavci in druge ptice. Golobe pa grlice imamo tudi pri nas, pri Fujsovi. Mate, mate, samo povodni, pa še ne si nikdar videla, ka se voda razlije tak daleč, kak ti nese oko in se ženejo čarni ali žarjavi oblaki po nebi. Strele švigajo na vse strani, treska dajoj, tudi vodo, le v mlin nikdar. V mlin nikdar? Znaš, o tom pripovedavlja prelepa povest, kak je nekoč davno, ravno Marija bežala z Jezušekom z Vogrskoga in je prišla do Mire. Samo ta povest je druga in ti bom povedal, da boš prišla k meni, k mlino na Miri. In dobre žganike vas skijala in z ocvirki zabelila. In ščuke bom na lovu, kaj jih ocvreva. Bom premislila. Mankica, notri pridi. Boš lejko to sama nesla oči v mlin. Jaz imam delo pri iži. Bo znala ta? Smo že bili na Miri, Števekom pa z Markicom. Bo zdaj šla sama? Zakaj pa ne? Ne bojim se nikoga. Thank you.
Joj, prišla je moja mankica. Pa še i sama. Ti znala se, da ne bilo straha. Kak ne bi znala? Straha me pa ne. Si kdo je ta klejpa? Cela je rožaj. Zmajo v pamjuri njega, nekaj nej? Se bojiš, mankica? Je že nej. Če boš večkrat prišla, se boš privadila, boš videla. O, prišla bom. Vsak še den bom prišla. Oh. No, če boš še v drugoj vrši kaj, boste imeli nocoj pri fujsih dobro večerjo. Boš nesla domov, ne? Lejko. Ja! Ja! Si si ti zapomno? Kasa v nedelo plebanu, špridigali v cerkvi. Človeki se nikaj dobrega ne obejče. Poplej, ko spredgance povejo, kaj ni na misel pride. Kak je den razpolovljen na den in noč, tak so ljudje razdeljeni na takše, ki ne delajo, in na takše, ki bodo do smrti kmetje. Hlapci, kovdiši. Ne, da vedno tak. Vidiš, Joško si je že napravil delavnico, drejva dela. Ivan hodi v lendavo k viškališom, pa tudi ženskami so ga že videli v kip. Eja, Sivko! Tak se mi vidi, da sva samo midva ne maka. Delava, robiva, mava pa komaj za petek pa svetek. Včasih bi rad bil mešetar. Rad imam konje. Na konju vidiš svet zviška, pa še gospodski si videti. Jaz bi znal zaslužiti s konji. Vse do Pešte bi šel pod Karpate. Bog še bo, če boš delal. Senjaš lejko v posteli. Ja! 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 Yeah.
Slednjič so naše. Te njive bi že zdavnaj lejko imeli. Pa začni ve orati v božjo nemeni. Prokleto, kama si se zagledno? Se ti je Marija Vogrska prikazala, ali ka? Ko je to? Bo našo njivo oral? Pa kaj je znoro? Njemi so se sigdar cline cedile po toj zemlji. Svojo njivi bi jo rad pripojil, pa bo že videl svojega peklenščega. Hej, prša, kaj iščeš ti na našoj zemlji? Hitro obrni in zgini, če ne ti polomiva kovla tebe in krave pa naženeva tja v jarek. Jaz sem to zemljo kipo, kaj ni Ivo nič povedal? Kipo, tvoj samo zemljo, bi jo naša oča prej pojeli, ko prodali. Ne zemaj, rajši se poberi. Ivo ni bom povedal, polžu bom. Ta pa ščiha. Na se bomo videli. Vidiš, okrog so te prinesli. Z Ivanom pa to že spravila vred. Z Ivanom. Ja. Sta pozabila, ker smo še tudi drugi na fujcovom glinte. Poberite se z našoga. Sva njima pokazala, ne? Ka pa norita? Ka za vraga pa delata? Ka? Da ni nazadnje istina, kaj je povedal prša. Da zemljo odprodajaš. Pa ka? Oča, ne bodo dali nikaj nikom in dokeč bodo živeli. To pa ne bodo dolgo. Potrebni bodo penezi. Tudi zemljo moramo dobiti. Vsakši svoj delež. Vsakši naj dobi, kar njemi pripada. Oča, bi nas še grobo preklinjali, če bi mi raztrgali to, kar so oni za svojega žitka v kip spravili. Vsakši naj dobi pol orala orne zemlje in nekaj penez. Tak sem premislil. Lovk pa gorice pa ostanejo tebi. Lepo si premislil. Najstarejši sem. Se bomo že pogučali. Ne misli, da nas bo znoru. Pogučali se bomo tak, da bo za vse prav. Prav, prav. Zdaj pa orita dale. Lepoga vraga sta mi skijala. Pamet v roke, Jožef, pa bo za oba dobro. Zapri vrata, geta! Bole pametnoga posla. Se štrka moramo naučiti lejtati, kaj ne vidiš? Same nolija vam hodijo po glavi, celoj vašoj lodbini. Dvolišče že odfaje še, kaj ne je bilo pometeno. Ta lazbojnik Lajko že misli, da je on gospodal. Kdo pa? Ja, kdo? Ivan! Stalno se nekam vozi s konjami. Vozi se, vozi. Psst. Pogledni, kaj ta delala. Ti bom nekaj povedal. Če obljubiš, da nikomu ne poveš. Veš, da ne bom, kaj pa gučiš. Tak je, da sva se z Ivanom pogučala. No, nekaj važnoga. Ja, kaj pa za božjo voljo? Tak sva se dogučala, no povedal mi je, da bi mi lejko dal ka penes. Da bi si postavil ižo, pa novo delavnico. Kje jih bo pa dobil?
Пенезе? Докет со оча живи, при нас не да иначе. Веш па ка мисли оше дуго живети, не? Зато бо Иван тако уредо, он же зна как. Да бом я же здай долбу пенезе. О, плелива Малия, зможна госпа Вогельска. Ту е само најна ствар з Ивану. Размиш? Другим нике не гучи о том. Че би било то истина, не молям велијети. Оти на мањеш кајти. Де имате деца? Бежива! Учитель иде! Учитель иде! Марка, скрипи се! Учитель иде! Бежимо! Епа е та бута парас! Всі са се поскрили! Ишкола, Ракел мене! Шоно те требело іти! V šolo morajo. Želani bi morali dečkeci. Letos naj idejo tudi dekličke, fujzbači. Dečkeci, že dečkeci. Za dekličke pa ne vem. Pa ne idata še dekličke. Moja mankica bo že šla. Mankica! Naša tudi. Vsi naj idejo, bo saj mer priži. Tak, tak, pametno. Šola tudi ženskam koristi. Kaj naj ženskam koristi? Ženska naj samo dobro kija, svinjam polaga na njivah dela. Tak, dobro. V ponedeljek pa vsi v Iškolaba. Vi pa pazite, da ne bodo doma ostajali, posebno, kda ne bo težaškega dela. Jo. Poslušal, učitelj, šmrkljavec. Zdaj konec vajenih noline, malneža. Vrla boj, da bo kaj iz tebe. Krumpli so že pečene. Men daj enoga. Vročišče. Pa naj bo. Grabi me. Najmo pa jih tebe izskočite. Ne mre niže držati. Još ne gaši podali. Fajn. Ranč, frate Rok! Tak se idete šolo! Vali že pokaženi, šmrklavci! Vreš mu!
Stoj. Sen pridi. Napiši poštevanko od 3. Dale. Stavi rokov, da boš znao kako je 2x3. Delate, ženske, delate. Dobar den. Dobar den. Uradno pismo zapečačeno. Štika piše. Ej! Ka se zgodilo? Dobro je bilo. Zbogom, fuj, izbaci. Zbogan. Sudnije je. Zaradi me je tamo krči. Tisti prša nebo nikaj dobu. Pravica je na našoj strani. Bom že jesu pravo. Kaj bi vi hodili po sudniji? Prša. Prokleti klanto šlažnjevi. Zemljo bi nam rato džaru. Ka mamo vse vpisano i zarisano, od kada pomnim. Pistite, oča. Sam vam poveda da bom jeso pravo. Poznam fiškališa. Pisti fiškališa. Ta ti pobere peneze. Pomaga pa nikaj. Bom jeso pravo. Stvar je jasna, ne? Zakaj te zaj na jednog sodnija? Bole najbog še, da stopim sam lendovo. Župan sem bil. Poznajo me. Tak, tak. Pismo moram prešteti od črke do črke. Da bom znal. Kaj pa? Kapače,
Nesto sluča! Oči šlatka je! Stopim po popa. Kaj pa stojiš? Preži, skoči v lendamo po doktora. Banka, prinesi bogeca, kaj ga damo na sto. Očo do zagvišno dali v poslednje mazanje. Nika se ne zavejo. Ja, ja. Pošteno jih je vdarilo. Kaj, Ivan, že odišel po doktora? Ivan, kaj čakaš? Veš, že idem. Morli bodo ti, da morli. Zrela je žita, je zrela cvetje, zrela pšenica, med klasjom pa modri. Nosi od nas žal.